Na včerajšnji pustni povorki po Tržaški cesti in centru Postojne se je ob spremljavi postojnske godbe 1808 v sprevodu predstavilo 11 pustnih skupin z okoli 400 nastopajočimi. Med šestimi domačimi skupinami je strokovna komisija prvo nagrado podelila najštevilčnejši skupini Krajnska sivka iz Postojnskega vrtca. Drugo mesto sta si delili dve skupini smrkcev, ki so jih prikazali člani prostovoljnega gasilskega društva Postojna in skupina iz Slavine. Tretje mesto je osvojila skupina iz Belskega in Bukovja, Podgorski pajk in čistilni servis. Četrto nagrado so prejela ptičja strašila iz osnovne šole Prestranek, peto pa skupina postojnskih enot društva Šent in doma na Krasu, ki je ponazorila delavce Darsa, vinjete in avtomobile. V turističnem društvu, ki je povorko organiziralo skupaj z občino Postojna in zavodom Znanje, so se poleg množičnega obiska razveselili tudi vrnitve cerkniške Uršule, ki je po 35 letih zopet pometala po postojnskih ulicah.